Dobrodošli in lepo pozdravljeni ljubiteljice in ljubitelji košarke. Sliko smo v dvorani komunalnega centra v Domžala, kjer bomo pospremili drugo tekmo 20. Kroga lige NLB, tokrat na nasprotnika pa domači Helios in pa moštvo iz Zadra. Stran od koša Paravinja, na njem Paravinja izkazal se je za odlično okrepitev Domžalčana v med za tri točke. Petrovič, Vjekoslav Petrovič podaja na zvon, tu je Snow, Snow se zna hitro odločiti za tri točke in trojka. Tam je tega napada Perič, Ružič, hitro kroži žoga, Boisa se odločil za med za tri točke in še na trojka, ter tole žogo Snov hitil proti napad, Domen Lorbe gre in zaključuje. Pravljeno pomaga Zaloka Ružice, odločil za med in zadev. Zadrčano pa se daje Rančič zadeva. Lorbe, pa potem meče Klemen Lorbe za tri točke, zadev je. Borovič na drugi strani, lepa finta Damirja Rančiča, ki vrača z enakome. Ne bi bil hiter Morović preko Klemna, Lorbka nova trojka, 44-18. Borovič je takole prebil. Klemen Lorbek takole, vendar lepa pri nas piše zmago Sagadin. Klemka. Elvin Snow, lepo sedaj kroži žoga, odprt med za Klemna Lorbka, ki je zadovoljno. Lepo se poigrava Morović, Boisa vrača, Boisa vrača. Še 5 sekund na drugo stran do Rančiča, Rančič meče za tri točke, greši Rančič in končana je tale druga četrtina. Prvi polčas, torej Zadrčani dobili visoko 52-27. Lorbek za tri, vidimo se, da je ta žoga precej zgrešila, Car, le proti napad, pa potem vse. Lorbek gre takole do konca in zade. Laškeviča, Laškevič proti Rožiču, ena na ena, Laškevič bo tole zaključil, med Car, pa potem takole plejstot, med za dve točke, takole ostavljen, pa je ostal Rok Stimčević. Ima Car, še en med za tri točke, pa to je nevrjetno. Naša razlika, Perič, še ena. Lepil banano Marčinkoviču, kaj to pomaga, ko bomo videli še en protinapad. In Marčinkovič bo sedaj na akcijo, v kateri je slednji dobil banano. No, sedaj pa je Škifič, Šarlija, Morović za tri, zadeva Morović. Šarlija proti Žeraku, no, med strelce se je opisal še Šarlija, tako da so sedaj v listi strelcev prav vsi košarkari zadnji. Morović skače, zadnje poizkusno srečanje, bil je blizu tudi tokrat Vedran Morović, vendar na koncu so košarkari Zadra ostali pri 19 trojkah in slavili visoko zmago 65-111.